Lepo pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke, znova v oddaji Dialog na BKTV. Tokrat prav poseben, z menoj namreč nocoj v studiu, mariborski župan dr. Andrej Fištravec. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Najprej seveda hvala, da ste si vzeli čas za nas. Ja, z veseljem. Sej, tudi vi si jemljete dosti časa za poročanje o raznih zgodbah z mestne občine. Pa danes ne bova toliko o poročanju, namreč posvetila se bova bolj vam osebno. Zdaj, začniva morda z vašima dvema osrednjima funkcijama, če smem temu tako reči, torej na eni strani ste župan, na drugi strani pa ste doktor sociologije. Najprej bi se posvetila prvi, torej za župana ste bili izvoljeni lani marca. Na nadomestnih volitvah, ki so bile nekako posledica mariborskih zelo odmevnih protestov, tam ste bili, tudi vi kot govornik. Kakšna je ta izkušnja, predvsem osebna? Ja, osebna izkušnja je povezana z dosti negotovosti. Namreč do takrat še ni bilo nobenih govorcev na mariborskih vstajah. In tudi sam sem mislil, da je potrebno nekako temu zbiranju ljudi in izražanju nezadovoljstva začeti dajati neko obliko. In sestavni del tega so tudi bili na kakšni nagovori. Ne, spomnim se prvega nagovora, dvakrat sem govoril na dveh vstajah. Bilo je še zelo še zelo neorganizirano. Ne, tudi ozvočenja so bila slabo postavljena. Ne. Jaz sem se hecal, da so kolegi z Radia Marš ozvočevali noge. Enim je bilo ključno, da se javljajo iz samega prizorišča, da posnamejo govorca, sekundarno pa jim je bilo, da bi tudi množica slišala. Ne. Ampak to je pač bil začetek. Ne. Drugi nagovor je bil pa tudi zelo, bi rekel, zelo mariborski. Ker smo pravzaprav imeli dva govorniška odra, ne? Levi breg pa desni breg. Teda jaz na levem bregu govoril, ne? Potem pa se je to govorjenje prestavilo še na desni breg. Ne? Torej na desno, bi rekli, kako bi se temu reklo, oder, ne? Ki pa je bil malo višji, da so ljudje videli, recimo, Tone Partličina, on je modro govoril, jaz sem pa govoril na malo nižjem, tam pri drsališču. Ne? No, ampak dobro, to je tehnikalija, ne? Dač pa osebno pa je to nekaj čisto posebnega, ne? Nagovarjati eno tako veliko množico ljudi, ki te niti dobro ne sliši. Treba tu biti zelo na nek način, ne more tega vsak, tak bi rekel, ne? Ne more tega vsak, ker preprosto moraš imeti nekaj povedati, na drugi strani pa si ti ne moreš tega doma pripraviti, kaj boš povedal. Ne? Ampak mora to nastajati v tistem trenutku z ljudmi, ki so tam in za vso to dinamiko skupinsko, pa, ki tam nastaja. Ne? Tako da, jaz sem si neke oporne točke pisal, ampak to imam doma nekje kot spomin, ne? Ker govorjenje je bilo pa čisto nekaj potem enkratnega na dogodku samem. Zdaj, a vas ponese ta množica, a je to adrenalin ali je morda strah, nervoza? Ja, jaz lahko rečem, da je bilo kar dosti tega negotovosti. Ne? Zdaj, ne vem, če je to ravno strah. Zdaj, če te je strah, potem nekateri sploh niso upali iti na govorniški oder, ker jih je, ne, to premagalo. Ampak gotovo negotovost pa je ena odgovornost. Ne? Ker to se, takrat se čas dogaja. Ne? To ni nekaj, kar se je zgodilo, pa potem si pameten, pa analiziraš, pa ne. Ampak tam se na nek način tudi, če se to ne sliši preveč tak grandiozno, tudi na nek način dogaja zgodovina. Ne. In to je dejstvo, ne. Če je 10 tisoč ali pa 20 tisoč ljudi na trgu, bi bilo nespametno misliti, da to ni del nekega zgodovinskega dogodka ali pa zgodovinskega procesa, ker so že bili odmevi po Sloveniji, najave, vstaj, pač po drugih krajih slovenskih. Tako da je to še potem, bi rekel, dodatna odgovornost. Ne? Tudi zelo negotova, bi rekli, varnostna situacija. Pravno sem hotela, ja. Ja, ne? Z mojega zornega kota so se pojavljali organizirani provokatori.
neki niso pripomogli k vstajam, ampak so želeli odpomagati k vstajam. Tudi, bi rekel, zavezništvo z silami javnega reda in miru je bilo prej, ni bilo jasno, ne, kdo pravzaprav brani javni red in mir oziroma kdo povzroča javni nered in javni nemir. Ne. Tako da je tu bilo potrebno kar nekaj tudi, rekel, civilno-družbenega poguma. Solzivec vas ni doletel ali kakšno ne, nasilje, izgredniki? Ne, ker sem v bistvu bil na vstajah, istočasno sem pa potem kasneje, ob 7. uri, običajno so se ti shodi začenjali tam po 4., 5. uri. Od 16. 17. Ja, naprej, ne, potem ljudje so pa množično prihajali, že potem, ko se je malo stemnilo, ne, to je bilo zelo zanimivo, ne, potem so se trgi napolnili. Jaz sem pa ob 7. gostil z Vesno Godina ciklus državnega družboslovja v KGB-ju. Ne, tako da sem na nek način bil prisoten na dveh krajih, ne istočasno, ne, ampak od 7. ure dalje sem pa moral biti v klubu KGB, kjer smo teoretizirali o družbeni krizi v Sloveniji. Pred tem sem pač bil na teh zborovanjih, kjer se je pa dogajala pač praktični vidik družbene krize v Sloveniji. Ali je kakšna razlika oziroma ali občutite kakšno razliko, če doživljate mesto na eni strani kot, bova rekla temu, na ključni Mariborča, na drugi strani kot župan? Najbrž je razlika, ko se sprehodite po mestu, ga drugače vidite? Ja, zdaj dosti bolj vidim to, kaj je treba narediti. Ker nisem bil tak vrste meščan, ki bi bil vesel, če bi našel kako pomenkljivost mesto. Ne? Sem bolj take vrste meščan bil, predno sem postal župan, ki se je veselil kakšnih lepih ali trenutkov, ali detajlov, ali teh lepih plati mesta. Ne? Sem pač bolj, bi rekel, svetlo ali pa pozitivno usmerjen človek. Ne? So pa ljudje, ki zelo hitro vidijo vse mogoče pomenkljivosti in tak. Ne? Zdaj kot župan pa je to neke vrste profesionalna deformacija. Ne? Ker na eni strani imam v glavi proračun, pa postavke, kaj bomo delali, oziroma kaj želimo obnoviti, ne? Potem pa neprestano gledam, ne? Kaj smo naredili, kaj še moramo narediti, pa predvsem, kaj še vse ostaja. Ne? In tak, ne? Tako da na ta način sveda mesto začenjam drugače gledati. In kakšno je mesto, morda z prvega in drugega vidika? Maribor, to tudi veliko ljudi, ki prihaja od drugod v mesto, ali Slovenije, ali tujine, vidi dosti lepega v mesto. Ne? Dosti več, kot bi rekel en taki poprečni Mariborčan, ne? Ali pa absolutno več, kot nekateri mediji vidijo v mesto. Ne? Torej, nas od zunaj drugače, ne? Vidijo, da to je eno lepo, kar dobro organizirano evropsko, srednjeevropsko mesto. Po evropskih kriterijih je to mesto, ne, zdaj po kakih drugih kriterijih globalnih je pač to neko manjše mestece. Ne. Tako da potem ta umeščenost mesta, ne, torej mi se sploh ne zavedamo, da smo v enem posebnem geografskem prostoru, je Maribor umeščen. Ne, torej, to je enkratni položaj, ko se alpski svet umika, ne, torej tu je konec predalpskega sveta, in se začenja neka nova zgodba, zgodba ravnin, tja gor do Moskve pa do Urala, torej nizke Evrope. Ne? In točno tu je Maribor postavljen z eno močno reko, ki prihaja z alpskega sveta. Morda je toliko, ni tako čista, kot smo navajeni gledati alpske potoke pa rečice, ne? Ampak je že v veliki meri očiščena. Ne? Ne vem, če Mariborčani vedo, ampak v Dravski dolini so se množično naselili raki, torej rečni raki, in to pomeni, da je voda že zelo čista. Ne? Res je tu ogromno sedimentov, ne, ki so potem, ampak v vsakem primeru, skratka, tukaj reka prihaja iz alpskega sveta in se zdaj počasi razliva dol proti svojemu izlivu, torej Panonsko nižino. Tu so nizki griči, torej ta povezanost zaledja z mestom je tu zelo intenzivno, na eni strani preko Pohorja, na drugi strani pa teh vinorodnih gričev. Potem arhitekturo, ne, torej 19.
stoletje, konec 19. stoletja, začetek 20. stoletja, tudi eno tako kvalitetno, bi rekli, meščansko, srednjeevropsko arhitekturo postavilo v Maribor. In zdaj nekdo, ki se na to ima malo občutka, to začuti, ne. Recimo glavni trg, potem Slomškov trg. To so arhitekturno zelo zanimivi korpusi, ki so enakovredni, ne vem, korpusom po Avstriji, Nemčiji, Švici, ne. Tako da, dobro, res, da je tu dosti še za narediti na fasadah, na trgih, ne, ampak v osnovi je pa tu ena poteza, ki se na Mariborčanom je ni treba sramovati. Je kvalitetna arhitektonska poteza. Morda še ne samo o arhitekturi, pač pa z vašega strokovnega stališča, torej sociološkega stališča, kakšni smo Mariborčani ali pa kakšni družbeni procesi nas determinirajo, definirajo, zaznamujejo? Jaz bi najprej govoril o Slovencih. Aha. Ne, jaz mislim, da naša pomembna značilnost je ta, da ohranjamo skozi svoje lokalne ali pa regionalne identitete, ali pa še bolj kot regionalne, torej to so že kar široke identitete, recimo Štajerci, ne. Torej še te subidentitete, manjše identitete, recimo kot Mariborčani, ne, ali pa ne samo kot Mariborčani, ne, ampak nekdo, ki prihaja student, ali pa nekdo, ki je iz centra, ali pa nekdo, ki je iz Košakov, ne, Pobrežja in tako naprej, da je to ena posebna kvaliteta. Sicer velikokrat je to znak ene tudi kulturne pa intelektualne majhnosti, ne, ker imamo to nesrečo, mislim, imamo to kvaliteto, da je naša barva modra, pa naša barva je zelena, torej smo nekako rjava, melanholično, flegmatičen narod, ne. Mi nismo kolerično sangvinični, torej polni ognja ali pa polni vetra, ne. Recimo Nizozemce doživljam kot narod, ki je zelo vetroven, ne samo zato, ker fizično tam dosti piha, ne, ampak so res zelo široko pozornost imajo, ne. Naša pozornost je dosti bolj usmerjena, ne samo fizično skozi naše doline, ampak je, kot rečeno, melanholično flegmatična, ne, tako po malem, pa zelo znamo secirati vsako malenkost in potem te malenkosti seveda v ozkih dolinah postanejo velikanske, ne, strašno pomembne, ne, ravno tako, če paglavec plava recimo v eni lužici, ne, pa misli, da je sredi oceana, ne. Se z njegove perspektive je dejansko sredi oceana, mora dolgo migati z repkom, da pride do enega roba, ne, dejansko je pa skozi sredi ene lužice, če bi bil sposoben tega širšega pogleda, ne. Tako da, ampak to, ko pa gledam o sebi kot Mariborčanu, ne, tudi jezikovno, tudi bil sem 5 let, sem študiral v Ljubljani, pa nisem ljubljanščine zraven prinesel, ne. Moj brat je tu zelo različen, ne. On, ko hoče govoriti nek hohsloveniš, ne, ali pa nek pomemben, ne, ko hoče pomembno sporočilo dati, potem preklopi na nekaj, kar je neka centralno slovenska slovenščina, ne, kjer v bistvu ni kot študent, on je študiral v Mariboru, ne, ampak se mi, ne, torej jaz enostavno tega jezikovnega vpliva Ljubljane, kjer sem bil 5 let kot študent, nisem prinesel nazaj, tako da na nek način bi se lahko upravičeno štel za Mariborčana, ne, tudi v tem smislu. No, in tu mi je potem pomembno na eni strani to, da imam tu dosti, bom rekel, prijateljev, kolegov, tak en pač en svoj krog ljudi, s katerimi živim skupaj, ne vem, hodimo skupaj na plesne vaje ali pa gremo veslat ali pa kakšne take vsakodnevne, recimo, zadeve, ki človeka nekako polnijo. Na drugi strani pa mi je to pomembno tudi, kako nas drugi vidijo. To se mi zdi zelo pomembno, ne. In to jaz pri Slovencih pogrešam, ne. Torej, res ta en taki malo bolj odprt pogled od zunaj, ne. Pri nas običajno, ko te začne nekdo gledati, začne s prstom kazati, ne, pa te skuša tam z enim šaufencigerjem, zvijačem ali pa z nečim ostrim, ravno tam drezniti, ne, kjer si najbolj ranljiv. Vsi imamo takšne rane, ne. Vsi smo samo ljudje, ne, ali pa če rečem bolj pesniško, vsi smo padli angeli, ne, in vsi pogrešamo krila, ne, in dejansko vsakega lahko nekje žohneš, ne. No, ta pogled od zunaj pa mi kaže, ne, da smo na nek način tako bi rekli, dobrohotni, radi se družimo, ne. Recimo na ta način jaz tudi razumem ta fenomen festivala Lent,
Neki ne more posod nastati, ne. Lahko je pa nastal Maribor ravno zaradi te ene odprtosti. Ne. In dosti ljudi, ki zmorejo ta pogled od zune, doživljajo Maribor versus recimo Ljubljana, ker smo pač dva največja slovenska mesta, ne. Ravno na ta način Maribor nekako s to gesto odprtosti doživljajo, v Ljubljani pa dostikrat zasledijo tisto neko, ne vem, ali je to ta meščanski, neko samo zadovoljstvo, ne, ampak dosti manj odprtost ali pa dosti manj to dostopnost do človeka kot recimo tukaj v mesto, ne. Tako da jaz se tu čisto dobro počutim, tako kot se tudi ok, če rečem, dobro počutim posod, kjer so nekako ljudje, kjer lahko spostavim stik, ne. To mi je zelo pomembno, ne. Meni je zelo pomembno, da če sem kje, da najdem en ta osebni stik, ne. Torej, da ostane potem nekaj čisto individualnega ali pri meni ali pa pri osebi, s katero ali poslujem ali se srečujem ali kakorkoli, ne. Zdaj, jaz mislim, da tukaj smo Štajerci, kar z tega tiče, kar pa Mariborčan je odprti, ne. Laično rečeno, družabni in radi imamo dobro kapljico? Ja, tudi, ne. Sej, torej, zanimivo bi gledati Evropo zornega kota, tam, kjer je vino, kjer ni vina, ne, kjer delajo pivo, pa kakšno pivo, ne. Torej, kakšne alkoholne priboljške si ljudje delajo, sploh v tej, bi rekli, krščanski civilizaciji, ker vino ni prepovedano oziroma je del ene globje identitete pač posameznega naroda. Ja, ampak vi ste na začetku ste rekli, da dve pomembni vlogi moji, ne. Torej, za enkrat, ja. Za enkrat, no, ker jaz bi še kaj dodal, ne. Kot se mi zdi zelo pomembno, ne, torej, to biti župan, to se pač se zgodi, traja nekaj časa, lahko zelo kratko, daljše obdobje, imeti svoj poklic, je nekako se razume samo po sebi, ne, torej to pritiče vsakemu človeku. Potem se mi pa zdi tudi zelo pomembno to, da sem mož pa oče. To se mi zdi res pomembno. Dolgo časa mi je bilo to nekako zelo tak obstranska stvar. Čeprav sem imel dolgo zvezo z mojo sedanjo ženo, ne, smo bila dolgo skupaj. Tako da čas rečem, moja bivša punca pa sedanja žena, pa ljudem ni čisto jasno, kaj to hočem povedati. Ampak potem, ko sem pa postal oče, ne, to pa je bila neka izkušnja, ko sem se samo za glavo držal, kaj bi zamudil, če ne bi te izkušnje od malega, so punce že kar velike, no, kaj bi zamudil, ne. In to je pa nekaj, kar tudi ni samo po sebi umevno, ne. Biološko lahko hitro postaneš oče, ampak potem socialno zdrževati to kondicijo, ne, očeta pa moža, ne, to pa je tudi veliko delo, ki se mogoče komu zdi samo po sebi umevno, pa jaz mislim, da ni. Na spletu sem lahko prebrala ravno na to temo vaše družine, da ste dejali ali celo zapisali, da hvala Bogu, da nisem bil oče že prej. Zdaj to se morda malo kontrira temu, kar ste zdaj rekli. Zdaj ne vem, če sem to napisal, ampak če ste kje prebrali, pa je že možno, da sem napisal. Čeprav veste, splet ni čisto zanesljiv vir, ne? Ker običajno se ne pišejo viri na spletu, ampak se kar nekaj, ne, pač pojavi kot izjava. A jaz mislim, da sem bolj o tem govoril, kaj bi zamudil, če ne bi bil oče, ne. Zdaj, ne vem, torej jaz mislim, očetovstvo ima v vsakem obdobju svoj draž, ne. Biti mlad oče, imam prijatelje ali pa znance, ne, ki so bili zelo mladi, starši, ne, pa je to ena druga kvaliteta kot potem. Jaz sem tam konec proti drugi polovici 30-ih. Ne, že več, 40 sem bil že, ne, konec 30-ih, ne, sem postal oče, ne, in to je pa potem nekaj drugega, ne, to si že malo bolj, kak bi rekel, ne, si se že cel rodil, pa si že izven Kristusovih let, pa torej že greš tam bolj proti neki, zrelosti pa tak, ne, je to drugače, ne. Pa je še dovolj energije. Pa ja, zdaj, sej, dekleta moja, torej dve moje hčerki, sta zdaj že tako toliko odrasli, ena na začetku srednje šole, druga zdaj na začetku študija, da imata že svoje prijatelje, fante, ne, tako da je to, torej na nek način odhajata, ne. Vidim pa, ne, zdaj glede energije, ne, da je pa še vedno zelo pomembno, ne, da
obstaja ta družinski krog. Ne? Čeprav odhaja ta normalno iz družinskega kroga, pa je ful fajn, ne? Če nas ni do, če najo z Ireno ženo ni doma, recimo čez vikend, pa... Čeprav ni problema, tudi čez teden, če kdo pri nas prispi, pa tak, ne? Od fanto, ne? To sploh ni problem. Ne? Ampak na eni strani družina, ne? Na drugi strani pa nastaja ne? Neke nove skupnosti. Ne? Zdaj, kaj, kaj bo iz tega to... Ne vem, kdo to ve, ne? Jaz sigurno ne vem. Ne? Tako da je potrebna drugačna energija. Ne? Zdaj, pri malih otrocih ne rabiš dober križ, recimo, ko začnejo hoditi, ne? Ali pa dobri živce, ko te 300-krat praša, zakaj, ne? Pa tak naprej. Zdaj pa potrebno nekaj druga, zdaj pa treba naprej graditi na nečem, kar si postavil, ne? Če si postavil pač v tem zelo ranem otroštvu ali pa že v nosečnosti. Ne, pa nekak, pa tudi je zdaj postaja zelo napeto, ne. Napeto v tem smislu, ne, ker vsako hčerko sem drugače doživljal že, ko je prihajala, torej skozi trebuh, ne. Že tam sem nekako, kak, ne, ne kakšna osebnost je to. Zelo sta si na nek način različni, ne. In potem imaš neke, neke take hipne inspiracije, ne, ali pa neke vizije, ne, kaj bi, kaj bi lahko bilo, kaj bi lahko bila življenjska pot, te energije, ki jo nosi ena hčerka, pa te energije, ki jo nosi druga hčerka, ne, in je potem zelo napeto to gledati. Ne. Zdaj, na eni strani seveda moraš biti zraven, ko se dogaja, na drugi strani pa moraš biti dovolj močen, da ne forsiraš svojih, ne projeciraš nekih svojih idej, ne, ne, ker so pravzaprav to tiste ideje, ki jih sam nisi mogel realizirati, vse tako jaz to doživljam. Ne. Recimo, jaz sem želel biti baletnik, ne, ampak in ko so nas testirali tam v prvem razredu osnovne šole, in jaz bi balet, jaz ne vem zakaj, ampak to mi je bilo všeč. Ne? Zdaj razumem sicer, zakaj moj pokojni oče takrat skoraj nezavest padel, ko je slišal, da bi jaz bil baletnik. Ne? A kaj narobe z baletniki? Ja, on je pač imel predstavljati, da niso pravi moški, ne? Da so to nekaj take poženščine moški, pa tak, ampak to sem kasneje ugotovil. Ne? Pač potem sem pa špilo harmoniko, ki pa ni bila moja taka izbira, pa vem pa, da je, bila, da je to bila velika očetova želja. Ne? In jaz sem to, sem, to sem zelo hitro razumel in sem potem tudi pazil, ne, ko sem poskušal punce, ker sta bile obe zelo gibčni, ne, zelo tak, ne, torej, zdaj sta še vedno, no, ampak nekak, da bi to gibčnost, da ne bi skozi, to skozi šport izražale, kar sta izražale in še vedno izražate, ne, ampak da bi mogoče skozi to umetnost gibanja, ne. Pa sem malo poskusil, pa ene punčke so ful navdušene z onimi kikljicami hodile, pa copatki, pa tak, ni jo ni prijela, sem rekel, ok, poskusil si, zdaj pa ne ponavljaj napak, če si spoznal neko napako. Ne? Tako da, to je dosti tak, da starši preveč projeciramo lastne želje. Ne? In je to potem velike, so to velike težave v življenju naših dragih otrok. Ne? Tako da tukaj poskušam malo biti tak, podpirati tisto, kar dočesar same, decimo, punce pridejo, čeprav bote pač morali same iti skozi neko, kaj zem, skozi kake kamelje, oske doline, da bo, da bo, da bo to to, kar pač si želijo. Bomo videli, kaj si pa še vi želite oziroma koliko bomo še osebni. Ja, ja. Vzameva si torej nekaj premora, za, na vrsti so oglasi, za oglasi se pa znova vidimo, ostanite z nami. Pa smo nazaj po oglasih v drugem delu oddaje Dialog, v katerem nocoj gostimo župana Mariborskega, seveda, doktorja Andreja Fištroca. Lepo pozdravljeni še enkrat. Torej, po nekaj premora si zdaj lahko privoščiva še malo tistih osebnih tem. In sicer, kako vam to zveni? Andrej Fištrovec, novinar, res? Ja, bil sem nekaj časa novinar. In sicer že kot študent, sem bil urednik na Radio Študent, tudi nekaj časa odgovorni urednik, bil sem pa urednik kulture, pa nekaj časa vede odgovornega ali nekaj takega. Tako da sem tam imel nekaj izkušenj teh, recimo, radijskih. Čeprav jaz sebe doživljam bolj kot pišočega novinarja, ne, nimam takega občutka za, za radijski medij, ne. Delal sem par oddaj, dobro, takšnih, recimo, na razglasni postaji tam na šoli, kjer sem učil kot študent. Sem pač malo kombiniral, sem se sam preživljal v večji del študija. In sem videl, da nimam prav občutka za tajming. Ne? Ne? Torej, recimo Irena, ona je bila pa urednica, potem sem jo spoznal tu v Mariboru, na Radio Maribor, oddaje
študij in glasba, ona pa imela perfekten timing. Ne? In tudi ima tak perfekten občutek za in radijski in televizijski mediji in tudi potem, ko na stageu, na odru nastopa, ima dosti bolj ta timing, jaz sem bolj tak, meni je bolj pasalo pisanje, ne? Pa tudi ne vsakodnevno pisanje. Bil sem štipendist večera in sem potem pripravništvo delal na večeru, ne 4 leta, ampak mislim 2 ali 3 leta sem bil štipendist, nekaj takega. Potem sem delal pripravništvo na večeru, ampak tisto vsakodnevno pisanje mi ni ustrezalo. Jaz bi rajši bolj, če že, takrat, ko sem razmišljal o novinarstvu, da bi bil, da bi recimo delal ali na kulturi, kjer se lahko malo posvečal tekstom, ne, ali pa recimo v 7D, ker si ima ta tedenski ritem, to mi je nekako bolj odgovarjalo. Ne. Ampak dobro, tu nismo našli skupnega jezika in sem potem presedlal pa šel na, v bistvu, na rektorat univerze, potem pa tam na fakulteto in tak, ne, tak da. Drč pa, bi rekel, to z nastopanje v javnosti, ne, to pa večje, vedno znova se mi pojavlja. Ne. Malo kot, recimo, da sem komentiral kakšne družbene zadeve v radiju ali pa tudi v kakih televizijskih oddajah, bolj pa potem, ko sem tudi, ne vem, 5-6 let nekaj takega, pisal kolumne za Poglede večerove, ko so štartali in tak, ne. Tak da, rabi malo časa, ne, tudi moj temperament je bolj, tak se pravim, bolj tipično slovenski, bolj flegmatično, tudi malo melanholičen, kdaj, ne, pa kdaj, ne, ampak hvala Bogu, tega ni preveč, ne. Ampak flegmatično, bolj vodeni, ne, tak. In potem rabim malo časa, da nekak misli uredim, pa postavim, pa to. Ampak to je en del, ne, torej Andrej Fištrevec, recimo novinar ali pa kaj takega v tem smislu. Bolj se pa sebe doživljam bolj, čeprav sem nekaj časa celo bil v tem poslu, ne, sebe doživljam kot učitelja, ne, to pa dosti bolj in se dosti boljše počutim, recimo pred skupino ljudi, s katerimi potem skupaj, jaz pravim, skupaj raziskujemo nek, pa se skupaj učimo, ne, ker mislim, da dober učitelj se mora neprestano biti sposoben učiti. Čeprav sporočaš neke novice, informacije, ampak danes vidite, ne, da tega je toliko, ne, splet ste sami omenjali, ne, da je toliko enih dostopov do vira informacij, ne, da zdaj enostavno učitelj ne more izvajati neke ekskluzive, da ima neke ekskluzivne informacije, ki jih bo posredoval, ne. Takih učiteljev je zelo malo, ker to pomeni, da bi moral biti tudi vrhunski raziskovalec, da bi imel neke unikatne informacije, ki jih lahko bolj posreduješ, ne. Torej, posredujemo nekaj iz zakladnice znanja ljudi, in danes je zelo pomembno, da ne govoriš ex katedra, ne, ampak da si sposoben govoriti ljudem tisto, kar dejansko v tistem trenutku v prostoru potrebujejo. Ali so to učenci, ali so to študenti, ali je to kakšna skupina odraslih, ne. Ker če nisi sposoben govoriti to, kar potrebujejo, torej nagovarjati njihova vprašanja, ne, ki so prisotna v tisti pedagoški situaciji, potem si po mojem slab učitelj. Bili ste visokošolski učitelj, profesor, najprej še asistent. Ja. Kakšni so recimo spomini na predavalnico, a kdaj pogrešate to? Jaz to pogrešam, ker je to, vsaka pedagoška ura je enkratna in neponovljiva. Ne, tudi potem, ko si v enem ciklusu, ne vem, sem bil kako dolgo, 16 let ali nekaj takega, na fakulteti in sem bil pač tudi nosilec parih predmetov in teoretično si govoril, torej, uvod v sociologijo, ne, teoretično isti učbenik, ampak pa nek urnik, po katerem delaš čez celo leto, ne, ampak tam so vedno drugačni ljudje, ne, in noben, enostavno ne da se standardizirati, torej različnim ljudem na standardiziran način govoriti o, recimo, o družbi. Ti moraš vedno biti sposoben kot učitelj ali pa, recimo v mojem primeru sem se trudil, nekako to, kar sem, zgodbo, ki sem jo želel povedati, da sem jo povezal z, da se to, se noben tam ne pove točno, kaj je njegova življenjska zgodba. Ti jo moraš biti sposoben na nek način anticipirati, ne, zaznati, ne. In potem na tak način govoriti. Ne, to je taka, to je taka kemija, ne, to je že ena taka umetniška situacija, ne. Kjer v tistem trenutku nastaja nekaj, kar nikdar več ne bo nastalo. Ne.
Čeprav na zunaj smo se učili o stratifikaciji, ne? Torej vsako leto smo se učili o socialni stratifikaciji, recimo, ne? Ali pa o kakšnih eksperimentih ali pa raziskavah. Ne? Na zunaj ja, ne? Ampak v resnici, v tej situaciji pa, če nisi bil sposoben problema navezati na izkušnjo skupine ljudi, študentov in tak naprej, gre stvari mimo. Ne? Tako da tu je bil zame, to je bilo za me tako odkritje, ne? Zato mi ni bilo začetka jasno, da sem nekaj nikak tak, na tak način predaval. Ne? Jaz sem začel učiti v gimnaziji pri mojemu profesorju, potem znanem slovenskem politiku, gospodu Mogeto. On je imel tak način, on je z fakultete prišel, mi smo bili tam za zaključni letniki na gimnaziji, imel nas matematiko, fiziko in potem vsakih toliko je kdo od sošolcev, tudi sključno z menoj, pripravil uro na neko temo. Samo čas, da se pripravo in zelo angažirano matematiko pa fiziko smo poslušali v tem smislu. Ne? In vem, da ta pristop, ki sem ga nekako začutil skozi to, se v osnovi nikaj dosti spremenil. Dobro, sem potem ozavestil, kaj delam. Ne? Ampak mi je bilo, torej sem že takrat z nekim tem pedagoškim erosom stopil v situacijo. Ja. Kaj pa študentje? Torej, ta povezava, a jih še srečujete, a se jih spomnite, a se srečate na cesti? Ja, meni je zelo, to so zelo lepa srečanja, ne? Ker je, prvi študente se me spominja, to je velika, torej, čast za profesorja, ne, pa za učitelja, ne. Imamo neke skupne zgodbe. Pol je zelo fajn, so kakšni detalji, ki sem jih jaz že takrat recimo zaznal pri kom, pa se tudi se ta oseba, recimo X, spominja, ne, in povejo, da je to bilo za njih zelo pomembno, ker sem negoval zelo osebno odnos. Torej, en je bil tisti frontalni v učilnici, potem sem pa izbral to daljšo pot, da sem potem, ko je šlo za preverjanje znanja pa te zadeve, da nisem bil samo kvantitativen, torej, da se nekaj napiše, pa ocene, pa čo pero, gremo naprej, ne. Vedno sem študenta vsaj enkrat, dvakrat v semestru želel imeti v kabinetu ena na ena, ne. To je dosti časa potrebnega, ampak v tem, tukaj smo dosti stvari smo naredili in to so zdaj taki kreativni spomini. Ne. Pa to mi je interesantno. Ne. Jaz sem zdaj župan. Ne, dosti študentov mojih me še vedno nagovarja gospod profesor. Ne. Ne, to mi pa res, to je tak, to je neko tako priznanje za minulo delo. Ne. Zdaj konec koncev pa tudi, dobro, zdaj to, mogoče ne vem, kako bo se to slišalo, ne, ampak jaz sem bil, ne vem, koliko profesorjev imelo to čas, da so študenti štrajkali, torej, ker so ga hoteli imeti na univerzi. Ne? To bi bilo moje naslednje vprašanje. Ta štrajk se je zgodil leta 2007, če se ne motim. Ja, že ste kaj pogledali na internetu. Tako, in torej šlo je za to odločitev senatorjev na Mariborski univerzi. Ja. Kako je bilo ne, bi, s tem sporom? Jaz tega ne bi pogreval. Jaz sem zelo vesel, da se je to vse zgodilo, kakor se je zgodilo, jaz te, ker v vsaki stvari je nekaj dobrega. Ne? In zdaj, če ne bi to zgodilo, jaz ne vem, če bi bil danes župan. Ne? Mogoče bi res tam bil v nekem kabinetu samo zadovoljen gospod, kaj zvem, s kakšnim nazivom in tak naprej. Ne? Tak da vsako slabo ima nekaj dobrega. Ne? Tak da jaz sem pravzaprav hvaležen, da se je zgodilo vse tako, kot se je zgodilo. Ta študentski štrajk, ta pa tudi mene presenetil, ne? Ker enostavno vem, da je tu potrebno dosti, da to ni običajen način komuniciranja študentov z recimo šolsko upravo in da so tudi sami potrebovali dosti civilnega poguma, predvsem pa, da so se za nekaj borili, ne? Oni se niso borili proti, oni so se za nekaj borili, ne? In to mi je res, še zdaj imam doma, spravljene te ne, transparente, ki so jih pisali, ker pa so mi jih prinesli, ne, tega to pa je spravo, ne, in tako da to je bila res taka, bi rekel, tako eno posebna oblika priznanja, ja, za me. Torej vas protesti kar nekako spremljajo, že od 2007 naprej. Pa že prej, ne, se jaz na nek način sem skozi bil tako angažiran, tudi osnovno šolec, ne, nekako zgleda, da sem tako socializacijo imel, ne, kjer sta starša imela dosti in mama in oče, torej pokojni oče in mama, sta imela svoje življenjske ideale, ne? In to smo mi otroci pokasirali. Ne? In mislim, da to je ogromno, kar ti lahko starši dajo, ne? Da imajo nek ideal, za katerega živijo, pa za katerega tudi trpijo. Ne? Ona dva sta bila takrat, ne vem, po drugi vojni polna, ne? Izgradnja domovine, ne? Mama je bila izseljena v Srbijo,
Torej, je imela ena tako težko otroško izkušnjo za seboj, potem, ko so osvobajali Srbijo, so jih šibali, so hoteli Berlin poslati neko tovarno municije, pa je deda, ker je imel zveze tu v Mariboru, ker je bil lesni trgovec, pa gostilničar, pa še zdaj se ga ljudje, pa je pač dolgo pokojni, recimo na nekih kmetijah po pohodu spominjajo, da je pri njih les kupoval, pa so jih s flosi furali dol proti, pač po Dravi, pa še naprej, Savi do Donave, ne. Torej, je nekako bilo sestavni del tega, da je normalno, da je nekaj vrste, bi rekli, konflikt, da je bil mojster borec, ne. Torej po mamini strani, te po očetovi pa tudi, ne, to so le bila so proletarske družine, torej iz proletarske družine, kar je bilo 80% takratnih slovenskih družin, ne, pač na podeželju, ne, torej mali gruntarji, ne gruntarji, mali, bi rekli, mali kmetje, ne, z tistim hektarčkom zemlje, pa hodili delat, pa se težko prebijali, ne. In nekako sem zdaj očitno, oba s bratom smo nekako ponotranili na to, da je lahko konflikt nekaj pozitivnega, ne. Ker konec koncev to, da je deda bil mojster borec, je na koncu rezultiralo, da je politično nastala severna meja slovenska, ne. Torej upor pa borba za nekaj ti tudi nekaj v življenju prinese, ni to samo nekaj, kar ti lahko odpomaga, ne. Tu imamo Slovenci ravno zaradi te, bi rekel, flegmatično melanholične ali pa zelo melanholične mentalitete, to strah pred konfliktom, ne. Zdaj skozi politično zgodovino Slovencev zadnjih 1000 let, recimo, ne, je bilo zelo pomembno, na nek način, da smo bili nevidni v svojih dolinah, če govorim zdaj prvi osebi množine, ne. Nevidni, ker na ta način se je gospodar odpeljal mimo, pa si mu dal, kar je zahteval, pa še malo več, recimo, pa si potem, magari je tolko lakoto, ampak to je bila tvoja lakota, ne, si nekako potem že nekako preživel, ne. Tako da jaz mislim, tu zdaj živimo na tako zelo pomembno obdobje, ne, da se začnemo boriti za nekaj, ne proti, ne. Tudi, zdaj ne moramo čisto, vse danes to ni, ne bomo se v politiki pogovarjala, ne, ampak Malo sva. malo pa lahko, ne, to, ne, da se mi zdi, da v tej v političnem prostoru, ne, da mi potrebujemo borbo za ideale, ne pa proti nekomu ali pa, ne, ali pa kazanje neke drobne napake, ki jih vsi smo padli angeli, noben ni brez napak, ne. Zdaj se na to koncentrira, da kažeš na nekaj, kar je očitno. Torej, da smo grešni, da delamo napake. Vse dobro, v enem delu je to potrebno, ne. Ampak če pa hočemo iti naprej, če hočemo nekaj ustvariti, pa moramo iskati lepoto v drugem, ne. Zdaj, kako bi jaz se z vami pogovarjal, če bi imel neko a priorno predstavo, ne, da ste vsi novinarji, kaj jaz vem kaj, ne. Razumete, niti Ne pogledati morete vas. imeti, ker ste bili sami. Ja, pa vse veste, kako je to, ne. Sej, hitro, ne, dobiš neke kake negativne izkušnje, pa je najlažje kar vse vreči v isti koš, ne. Ne, to ne gre, ne, torej moramo iskati lepoto drug v drugem, prenesenem pomenu pa čisto konkretnem, ker to je tisto, kar nas lahko zbližuje, ne. Ker če najdemo nekaj, kar nas moti, ne, nas to razdružuje, predvsem pa najdemo tisto, največji štos je pa to, ne, da ko najdemo nekaj, kar nas moti v drugem, pravzaprav nas se drugi žrtvuje za to, da pokaže našo lastno, v bistvu, šibko točko, ne. To je pa še največji štos, ampak to je pa že tako malo, bi rekel, malo metafizično. Tisto malo, kar sva rekla, da bova rekla o Ja. politiki, me zanima predvsem, ko ste postali župan. Ja. Če tudi ste bili stari 56, so vas v medijih mnogokrat označili kot političnega novinca. Ali ste se tako počutili? Prav. Veste kaj, čisto tako se nisem počutil, moram iskreno povedati, ne. Ker imam le neko svojo zgodovino, prvič socialnega angažmaja, drugič pa tudi nekaj malega politike, ampak v starem režimu, ne. Od te, bi rekli, takrat opozicijske politike. Jaz sem bil le v ZSMS takrat, ko je bil ZSMS, torej mladinska organizacija, ne samo podaljšek, že dolgo ni bila več podaljšek partije, takratne, ne, torej Zveze komunistov, ne, ampak je bila takrat se je rekla družbeno-politična organizacija, ne, danes bi rekli pač politična organizacija, stranka, čeprav tako se to ni tako imenovalo, ne, znotraj okoli katere se je nabiral takrat en opozicijski politični duh, ne. In je z svojim delovanjem tudi to opozicijsko držo v Sloveniji omogočala, ne. To se
tudi v zdaj interpretacijah nastanka demokracije v Sloveniji dostkrat pozabila, ne, ker pač to nekaterim to ne ustreza, pač pa pomaga, tako je bilo, ne. Teda to neko izkušnjo sem imel, ampak takrat sem prišel na eno, ampak to se pravi, to pomeni konec 80-ih, ne. Začelo se je najbrž še prej s tistim praporjem v osnovni šoli. Ja, seveda, ne, sej, pač, meni je dost pomenilo, da sem lahko pionirski prapor, da sem bil praporščak našega pionirskega odreda, ne, ker na ta način sem čutil, da delam nekaj več, kar je pač potrebno pa običajno, ne. Ja, no, ampak hočem to povedati, ne, ampak takrat sem prišel do te točke, ne, da bi se moral odločiti, ne, ali ostanem v politiki, ali in sem se odločil, da ne, da nisem zrel za politiko. Ker sem ugotovil, da prije do enih velikih sprememb v osebnosti, ne. Jaz sem bil premalo in sem enostavno ugotovil, da tega jaz ne zmorem, ne, da bi postal nekaj drugega, kar bi jaz rad bil, ne. Sicer me je potem pot nazaj pripeljala na nek način, ne, ampak vmes pa je le bilo 25 let, in v tem času se pa človek lahko naredi dosti napak. To pomeni, jaz jih sigurno dosti naredil, ker sem dosti delal in upam iz tega dosti naučil. Tako da zdaj skušam biti čim bolj nekak prizemljen. Ne. Torej nisem župan zato, ker želim, da bi moj transakcijski račun bil napihen, ker to ni možno. Ne. Ni tako visoka plača? Ne, dobro, veste kaj. Za tistega, ki zasluži socialno podporo, imam zelo visoko plačo, ne. Zdaj, če pa povem, ne, da pa sem vsak mesec v minusu, ne, sem pa čist navaden Mariborčan, ne, ker mislim, da nas večina živi v minusu, ne, na transakcijskem računu, ne. Tako da, posamično gledano imam zdaj najvišjo plačo v svojem življenju, ne, nimam pa največ denarja v svojem življenju, ne. Ker prej, če sem delal cel dan, sem lahko še zraven zaslužil, zdaj pa ob županskem delu ne vem kaj drugega, jaz ne morem početi, ne. Kako predavanje, ki je dostkrat probolno. In to je pa to. Pa kakšen hobi še, o katerih bova pa raje spet po premoru. Aha. Namreč na vrsti so oglasi, vidimo se znova čez nekaj minut, ko bova z gospodom Fištrovcem, torej mariborskim županom, še nekoliko bolj osebna. Lep pozdrav, ponovno smo nazaj v oddaji Dialog v zadnjem delu za nocoj. In nocoj je z nami še zmeraj mariborski župan, dr. Andrej Fištrovec. Lep pozdrav še enkrat. Ja. Obljubila sva, da bova osebna. Torej, zanima me, ali vam poleg županovanja ostane še kaj časa za hobije? Namreč, najmanj, kar vemo, je, da redno hodite na tekme. Ja, dobro, obiskovanje nogometnih tekem ali pa kakih drugih tekem, ko sem bil mlajši, je bilo nekako samo po sebi umevno. Sam sem igral rokomet, torej sem moral biti na tekmi, če sem hotel igrati rokomet, ne. Dobro, potem nekaj časa, ko so hčerke bolj intenzivno odbojko trenirale, valjda vsak vikend smo jih vozili sem pa tja, pa gor pa dol, pa navijali, pa tak naprej. Zdaj pa normalno tudi so kakšne pomembne tekme za ali nogometne, rokometne, odbojkarske v Mariboru, pa moram je prav, da tudi županci takšno tekmo ogleda, ne, ampak dobro, zdaj nekaterim je to lahko fini hobi, ne, tudi samo, recimo, navijaške subkulture so znane po svetu za različne, tako da to lahko v celoti na nek način, pa v velikem delu te lahko prežame to, ne. Mene to tako v celoti ne prežema, ne, zdaj bolj kot hobi, tak bolj intenzivno doživljam, recimo, veslanje s kajakom, ne, to me brat navdušil, on je za svojo 50-letnico preveslal Jadran in takrat me nekako ni mogel zraven zvabiti, ker na teh to so kar dolge ture in je rabo kako družbo, ne, da se malo kaj pomeni. Čeprav z njim se včasih težko meniti, ker vedno z nečim tekmuje, ne, in mi dva zdaj dosti skup veslava zadnjih 5 let, tudi še s kakimi prijatelji, z Daretom recimo, ali pa z Matjažem, ali pa še par prijateljev, ko vsaj dva, fajn je, da sta vsaj dva, ne, da nisi čisto sam, če se že kaj zgodi ali kaj takega. No, tako da z njimi včasih težko klepetati, ker ima propeler na zadnji plati, ne, in potem mora biti nekje spredaj, ne, ampak je pa tudi zdaj ugotovil, da je včasih prav fajn, ne, če je skupaj veslava, ne, pa da kako rečeva. Zdaj pa imamo tako dovolj časa potem, ko zvečer pridemo iz vzvode ali pa opoldne, če se pred soncem kje skrijemo.
Tako da mi je tak nekak leto ni čisto pravo, ne, če spomladanskega pa jesenskega veslanja ni, ne. Se na dopust vzamem zraven kajak, ampak to ni to, tam je družina, tam so prijatelji. In ne moreš biti toliko. Meni je fajn, da grem za par dni, pa da smo skozi na vodi, pa da spimo nekje tam v šotorih, si jih zraven vozimo, pa malo nekaj skuhamo, pa tako. To je tisto malo. Dosti delaš, torej tak, dosti imaš časa za sebe, v takem neposrednem stiku z naravo, ne. To danes ljudje rabimo, ne. Še posebej, ker se nekako v tem vsakodnevnem življenju si vzamemo premalo časa za sebe. Ne, jaz skušam vsak dan, torej vsaj zjutraj malo pomeditirati, pa tako da ima malo, ne, pa tudi zvečer malo tisto se osrediniti ali pa kdo bi lahko to imenoval molitev, pa veste tisto, ne, da nekako neko nit smisla, da si gradim, ne, iz dneva v dan in da nekako da imam občutek, da sem okoli tega niti smisla. Tudi predno, ko govorim, oziroma če imam kakšna predavanja ali pa javne nastope, pa tudi skušam se tako osredini, da bi nekako to nit vleko s seboj, veste, da se kar hitro, ne. Zdaj pa na veslanju, ne, tam si pa neprestano, si 10 cm nad vodo, torej element voda, tam je blizu, potem že malo bolj toplo, more biti, to niso zimska veslanja, to so kakšna bolj spomladanska, pa pozno jesenska, pa še toplota, ne. Element zemlje, tako vse povsod, ne, ker dobro, gremo iz otoka na otok, ne, imamo tukaj, se spustimo čez kakšne prelive, pa to normalno, ne, ampak vdati si pa vedno nekje 2-3 km ali pa pač kako miljo od obale, torej je tudi ta element zemlje prisoten. Zrak je pa tak ali tak skozi okrog, ne, in to je neka taka, bi rekel, praduhovna situacija ali pa tista elementarna situacija, ne, in to imamo Slovenci zelo radi, ne, vidite, recimo hoja v planine, točno, je tudi to, ne, pač na drugačen način, ne. Pa sploh imamo dosti raznih, tudi ekstremnih športnikov, pa dosti športnikov, ne, ki najdejo svojo samorealizacijo ravno v neki obliki dejavnosti v naravi, ne. Tako da je to nekaj, jaz bi rekel, to je neka taka nezavedna potreba po stiku z duhovnim, ne. Velik, torej, cela Veslanje, to je to. veslanje, recimo, ne, da, če hočem malo se spočiti, ne, si zamislim, smo že kar precej preveslala, ne, kak lep zaliv, ko priješ noter, ne, pa kak sončni, mislim, torej, tako se stereotipno čuje, sončni zahod, ne, ampak veslanje v sončnem zahodu, to je genialno, ne, zdaj, zdaj pa seveda istočasno moraš, ker se morje se umiri, ne, narava nekako tako je tik pred tem, da bo pa zaspala ali pa šla v eno drugo dimenzijo, torej večerno dimenzijo, ne, in to je tako lepo veslanje. Istočasno pa moraš še pravočasno nekam priti, da si postaviš šotor pa nekaj za jesti narediš pa tako, ne, tako da so to res taki, se potem najdejo take neke zgodbe, ne, ki te potem tudi, ko si v vsakodnevnem opravilu, pa rabiš malo počitka, si to malo vizualiziraš in se cartaš z nečim, kar si pač doživel. Tudi po Dravi ste kar precej preveslali, vam je Drava dala kaj takega, ali pa mogoče ta razlika na Na pogled na Dravi nisem mesto? dosti, ne, ima pa Drava svoj šarm, ne. Drava ima, zdaj, iti na Dravo pomeni, da to so popodnevi, teh popodnevov zdaj nimam, ne, jaz sem praktično skozi pač v tem mojem novem položaju. Ampak Drava ima tudi svoje šarme, ne, tukaj gor proti Fali, ne, tam je čudovito, ne, torej nekje od Falskega mosta pa že prej se cesta toliko odmakne od reke, da reka dobi prvenstvo, ne. Zdaj to Brestenica pa tukaj je civilizacija zelo blizu, ne, tam se pa umirja, ne, sploh potem tam proti Falski elektrarni, tistimi previsnimi skalami, tam je Drava je tako elementarna, ne. Pa tudi čisto drugačno, pa potem tukaj spodaj, v spodnjem toku, tam dol proti Ormožu, ne, ko ima še malo tiste divjine v sebi, ker pač večji del reke teče zdaj skozi kanale, ne, na obeh hidrocentrali, ne. Tam sploh tam prav hecno, ne, tam pod Borlovskim gradom je ena skala, ne, in seveda, ko sem šel prvič mimo, sem se v njo zaletel, ne. Ne, ker je voda na reki drugačna kot voda na jezeru ali pa voda na morju, ne.
posledic kakšnih hujših ni Ne, bilo. ni bilo, se imam taki fajn kajak, tako da to ni bilo. Je pa, nisem pa kajakaš na divjih vodah, ne. To pa nekako z mojim temperamentom ne gre skupaj. Tam moraš pa zelo hitro reagirati. Ne. To bi se pa moral zelo spreminjati, ne. Da sem pa že toliko lenoben, da se mi to ne ljubi. Ne. Brat, on pa je rad tudi po Soči skakal, pa tak, ne. Ja. Torej, slišali smo, da vrhunski športnik odpade, čeprav ste ljubitelj športa marsikaterega, tudi baletnik je odpadal. Niste pa še povedali, kako je bilo igrati v dramski skupini. A, to tudi veste. Ja, ja, v gimnaziji smo imeli eno tako skupino, smo potem, se ne vem, Jože Zupan, pokojni igralec, nas je imel čez, od Slave Klavore, takrat tudi Vlado Novak tam še igral. Naš veliki igralec slovenski, tukaj v Mariboru, kako se to reče, ženske so primadone oziroma so, ne, on pa je tudi taki, taka legenda, ja, osebnost, ne, umetniška. Ja, smo nekaj nastopali tu to so bile komemoracije za 1. november pri Ulici Talcev, tam imam v spominu vse dve komemoracije. Smo delali, da smo pa na šoli imeli dve dramske skupini. Ampak tam sem pa bil bolj tehnično osebe, kar se še zdaj težko predstavljam, ne. Ampak takrat je bilo pač tak, da sem imel svoj reflektor, pa sem moral osvetljevati, ne. Na tehniko se nisem ga dosti spoznal, v glavnem je vse delalo, ne. Če pa kaj ni delalo, pa je kdo to popravil, ki je to znal, ne. Jaz sem pač, ne, tak da, nisem, čeprav, sem pa po kitajskem horoskopu sem opica, ne, tako da igra mi ni daleč stran, ne. Ne, tako da, ampak enostavno v tistih gimnazijskih časih sem bil bolj tehnično osebje. Nisem toliko igral, razen se pravim te komemoracije, pa pol sem neko proslavo delal, ne vem zakaj, pa tajming ni bil v redu, ne, bilo predolgo vse skupaj. Meni je zdelo, da je dovolj, da ni tako dolgo, pa je bilo strašno dolgo, da sem si šel sam sebi na živce, ne. Torej, igra ja. Tudi ne, vsaj ne odrska, morda pa, bova rekla, otroška igra. Namreč veliko ste govorili oziroma podpirali to valfdorsko šolo, valfdorski vrtec. Pedagogiko, ja. V čem je ta razlika? Zakaj podpirati to? Ja, zdaj, valdorska pedagogika je ena od najstarejših drugačnih pedagogik, najbolj razširjena v svetu. In sem se z njo povezal, pa ne samo z valdorsko pedagogiko, ampak s socialnimi praksami, ki jih je utemeljitelj valdorske pedagogike Rudolf Steiner, torej prvi način ekološke predelave hrane, biodinamičen, ne, in tako naprej. Sem se s tem zelo hitro iskal, sam sem iskal nekaj, ne, ko nehal biti študent, oziroma že v času študija, mi je bilo jasno, da moram nekako svoje življenje z zemljo povezati, tako kot mi je bilo jasno, da se moram Maribor vrniti, ne, ostati pač v Ljubljani. In sem to razumel, da bi na nek način moral obdelovati zemljo, ne. In smo potem z takratno punco pa zdajšnjo ženo našla en hektar tu blizu Šentilja in smo ga tudi zasnovala kot en velik sadovnjak, pretežno višnjo, pa z velikim vrtom, ampak nisem želela konvencionalno delati. Ne? In potem sem iskal, ne? Zdaj pospeševalna služba ni znala nič povedati. Ne? Oni so rekli, da sem norc, ne? Da ne obstaja druga kot ta način pridelave hrane. Sem rekel, pa ne mogoče, se narava živi že milijone let, pa ne živi s pomočjo pesticidov pa herbicidov, ne? Saj ne teh sintetičnih. Ne? Sem rekel, mora nekaj obstajati, tako sem do Rudolfa Steinerja prišel. In ko sem prišel do tega do biodinamike, sem pa ugotovil, da to ni samo biodinamika, da to mnogo več, no, vse potem sem doktoriral tudi Steinerja z njegovega koncepta družbe, ne. No, tako da je valdorska pedagogika je pa nekako bila torej recepcija, torej sprejemanje valdorske pedagogike je nekako v svetu najbolj razširen od socialnih praks ob kmetovanju, ker je zelo oprijemljiva, ne, in ljudje imamo to potrebo, ne, torej danes vi ne morete otroka socializirati oziroma vzgojiti, izobraziti samo doma. Ne? In je to, vsak od nas ima potrebo, da da otroka v vrtec, da da otroka v šolo. Ne?
No in tu smo se pač potem našli, teda smo začeli, da smo z ženo začeli eno inicijativo v Mariboru, iz tega je nastal prvi vrtec, pa zdaj, skratka, tako da zdaj pa je valdorsko gibanje v Mariboru že zelo močno, imamo, torej imamo, pravim, ne, torej kot mesto, ne, torej dva vrtca, pet skupin otrok, šest skupin otrok, osnovno šolo kompletno že s 9. razredi, ne, inicijativo za gimnazijo. In to je pa že kar, ne samo kot pedagogika, ne, ampak imamo tudi ekološko kuhinjo, prvo v Mariboru, kjer je večina hrane ne samo ekološka, tudi biodinamična, ne, kjer se tudi vidi, da se da z temi cenami, ne, ki so zdaj nekako običajne, se da kvalitetno obrok za otroke skuhati in tako. Tako da sem vesel, da sem bil del te zgodbe oziroma da sem še v enem delčku, v majhnem, da v zgodbe, ker nekaj malega še predavam na seminarju za valdorske učitelje, ki sva ga tudi ženo zasnovala pred Ko je bila še punca. 15. leti. Kak je že bilo takrat? Ja, takrat sva bila, meni se zdi, že poročena. To bi pa zdaj moral res pogledati, Vse, kaj je lepšega, kot zaključiti debato z ljubeznijo oziroma spomini na ljubezen. Tako da, jaz bi se vam še enkrat res lepo zahvalila. Hvala, da ste si vzeli čas za nas. Ja, hvala za povabilo, ne? Hvala, da smo lahko klepetala, pa da vas je zanimala tudi malo bolj ta osebna plat. Absolutno, zakaj Ja, pa ker se mi ne? zdi, da je to zelo pomembno. To nekako, vsi igramo neke vloge, veste, ne? In potem se skozi te vloge zelo odtujimo sami od sebe, ne? In jaz mislim, da je pomembno, da ne pozabimo na to, da smo pač enkratni, neponovljivi in da imamo svojo osebno zgodbo. Bom izkoristila te vaše zadnje besede, namreč, spoštovani gledalci in gledalke, vi pa ne pozabite, da se znova vidimo v dialogu čez 7 dni.